Lepo pozdravljeni. Rada vam bi samo povedala, da bo vrhovni državni tožilec svetnik magister Andrej Ferinc danes podal izjavo v zvezi z zadnjimi dogodki, ki so povezani z zadevi Patria. Potem bi se pa zmenili samo tako, ne, da vprašanja, če bi bilo kaj nejasnosti, bi vas prosila, da jih boste postavili, drugače pa ne bi širše. Ne. Hvala lepa, izvolite, gospod Ferinc. Izjavo sem se odločil podati zato, ker imam kot dolgoletni tožilec z magisterijem znanosti in velikim številom objavljenih znanstvenih in strokovnih člankov ter veteran vojne za osvoboditev Slovenije dovolj pritiskov in insinuacij o političnih motivih in politično motiviranih procesih, in ne morem dopustiti, da se zaradi volitev v času moje odsotnosti preko medijev blati pravosodne organe in ne nazadnje mene osebno. Končno je to treba povedati jasno in odločno. Se nočem, da se preko pleč pravosodnih organov, tu ne mislim samo na sebe, tik pred volitvami, z domnevno očitno ponarejeno listino, ki jo bom kasneje predstavil, in z drugimi oblikami pritiska obračunava s pravosodnimi organi. Prvič, najprej bi želel pojasniti, da je danes Vrhovno državno tožilstvo Republike Slovenije posredovalo odgovor na zahtevo za varstvo zakonitosti, in ker je obramba v zahtevi navala številne elemente tudi izločenih mnenj nekaterih ustavnih sodnikov, se je bilo treba v zadevo poglobiti, ker je sam primer že sam po sebi izredno zahteven, si v odgovoru Vrhovno državno tožilstvo ni moglo privoščiti površnosti. Kljub temu je odgovor podalo pred potekom roka, in sicer, ki sicer ni prekluziven. O sami vsebini v tej fazi, brez očitka, da bi lahko šlo za pritisk na sodišče, ni mogoče govoriti, pa čeprav so preko javnosti že bili izvršeni pritiski o rešitvi v nasprotju z interesi tožilstva kot stranke v postopku. Lahko povemo le, da je tožilstvo nasprotovalo črkobravski metodi in se zavzelo za vsebinsko obravnavanje zadeve v okviru razlogov, ki jih zahteva za varstvo zakonitosti tudi navaja. Drugič, glede na konferenco Ivana Janše za javnost, ki so jo v času moje odsotnosti v tujini povzeli vsi mediji, zlasti pa še tednik Demokracija dne 26.6.2014, je tožilstvo pričakovalo, da bodo del te vsebine zahteve za varstvo zakonitosti tudi morda navedbe iz te konference. Namesto tega pa se je tožilstvo srečalo, kakor je ugotovilo finsko tožilstvo, in to tudi izrecno zapisalo, in zdaj se tu najmega celoti sklicujem, s kombiniranim, narekoval bom rekel, kombiniranim dokumentom iz treh drugih dokumentov, skratka računalniško lepljenko, ki naj bi bila po navedbi medija dokument, ki naj bi pomembno vplival na oprostilno sodbo na Finskem, čeprav, to se mi zdi vredno posebej poudariti, čeprav takšnega dokumenta po zatrjevanju finskega tožilstva v finskem spisu niti ni in ni mogel vplivati na kakršnokoli odločitev. Ni pa tudi resnična trditev, da originalnega in ne iz teh seveda dokumentov ponarejenega dokumenta ni v slovenskem spisu, saj se nahaja na listovni številki 3339 in je bil pridobljen v hiši Walterja Wolfa na podlagi sodne odredbe za hišno preiskavo,
kjer so za razliko od kombiniranega dokumenta, v kateri so za javnost izbrisane kratice naslovnikov posameznih plačil, znesek pa ohranjen samo za vidla, izbrisane ali ne prikazane vsote za stranko SDS in Janšo med 6 in 7 milijoni evrov in tudi za druge. Sprašujem se, pa tudi vam postavljam to vprašanje, ali torej politika ali kdorkoli v naši državi lahko dopušča tako ravnanje za dosego svojih ciljev? Tretjič. Ob odgovoru na zahtevo za varstvo zakonitosti je Vrhovno državno tožilstvo Republike Slovenije ustrezno reagiralo tudi na zahteve na Vrhovnem sodišču Republike Slovenije, da je sejo potrebno opraviti še preden gre spis na Vrhovno državno tožilstvo Republike Slovenije. In na opredelitve na zboru sodniškega društva, na katerem niso bile izrecno obsojene kršitve in celo fizična in psihična nasilja nad sodniki in tožilci, pač pa je bila moja udeležba označena kot nezaslišana in groba kršitev nepristranskosti. Čeprav ni bilo nobenih izjav o sami zadevi Patria, niti zelo se je pazilo, da ni bilo o kakršnih koli dokaznih ocenah govora. Namesto, da bi torej bili obsojeni ti pritiski, pa je bila potem, bi rekel, za strani nekaterih pravzaprav to označeno kot nezaslišana groba kršitev. So pa tam bili tudi sodniki, poleg sodnikov so bili tudi predstavniki odvetnikov, so bili tudi predstavnikov Greka, ki se ukvarja s korupcijo, in so bili še predstavniki drugih organov, ki ne morem vseh zdaj našteti. Če se o tem ne govori, kar danes pripovedujem, so lahko načeti temeljni pogoji za ohranitev poklicne integritete vsakega sodnika ali tožilca, če se v družbi dopušča takšno ravnanje. In četrtič. Četrta novica oziroma komentar pa je pravzaprav nekako pozitiven. Nanaša se na to, da je Vrhovno državno tožilstvo tudi zadevje tako imenovana Patria 2 prav zdaj, torej včeraj, pridobilo obsodilno sodbo v kazenski zadevi zoper Cekuto in Zupana, ki sta bila obsojena prvi na 4 leta in 4 mesece zapora, drugi pa na 2 leta in 6 mesecev zapora ter visoki denarni kazni ter dolžnost plačila 460.875 evrov. Ker se je ta v javnosti manj odmevna zadeva prav tako končala z rezultatom, ki za tožilstvo pomeni uspeh in so v javnosti objavljeni tudi drugi podatki o pomembnih obsodbah, zlasti na področju gospodarskega kriminala, tudi o tem zadnjem ropu, bi bilo potrebno pohvaliti delo tožilstva. Štejem tudi v zvezi s temi mojimi primeri, da je delo tožilstva utemeljeno obravnavati kot uspešno. S tem bi to svojo izjavo končal. Hvala. Ali to samo najprej odvešte, ali čist enako je bilo uporno na prvi stopen s tem glede Cekute in Zupana? Potrjeno tist, kar je bilo čist, nič skrajšeno, kar koli? Čisto tako je bilo potrjeno v celoti. Vendar z nekoliko krajšo kaznjo, mi smo predlagali 4 leta 8 mesecev zapora, potem je pa sodišče znižalo to za 4 mesece, se pravi 4 leta 4 mesece zapora, zdaj pri Zupanom pa nekje v mesecih ravno, tako bi morali nekaj mesecev prišteti, zdaj na pamet se pa ne spomnim. Ali morate povedati čisto koliko je skrajšali kazno? Pri Zobadu, ne? Ja.
mislim da je, ne, to se zna, mam, ja, za Cekuto sam povedal točno, ker to na pamet poznam, tam pa ne bi rad se zmotil. Gospod Krvnic, Sabina Zonta, NSTA, a bi lahko samo prosim pojasnili, ko ste govorili o tem dokumentu? Zdaj na tisti novinarski je bilo predstavljenih več dokumentov, o katerem dokumentu konkretno... Jaz govorim, ja, govorim, jaz sem tu, tudi lahko se to pogleda, ne, kaj je napisal finski, ali pa če v angleščini prečitam, that kind of information was not presented in the finished trial. The combined document, narekovajo, was not presented in the case and it is not included in the finished file. Ja, to je dokument na 3339. strani, ki, to je originalni dokument, to je pa tisti, ki je bil objavljen, kjer je pa to spredje odrezano. A to je tako? A pa mi se že prejeli, da bi ti dokument obstajal? Je to primer, ki je tisti dokument druge razdelitve provizij? Ja. To to? Ne? To? To, to, je to, to je to, kar je kombiniran, to je kombiniran dokument. Tisti zapis, pogledajte, če zgoraj je od, iz dnevnika enega izmed finskih obdolžencev, to je tukaj. Dobre, to bolje. Vsekakor pa, tudi če vsega tega ne bi bilo, manjkajo tukaj navedbe. O denarju, ne? Ja, samo za Ribler so navedbe o denarju, drugih navedb pa ni. Raz odstotki pa so. Jaz to ne bi rad nič špekuliral, jaz se držim točno črke, kar je reklo finsko tožilstvo. Tega dokumenta ni v spisu, čeprav se je zatrjevalo, da je to bil eden izmed glavnih razlogov za oprostitno sodbo. Zdaj, oni so, če se jaz prav spomnim, takrat rekli, kar se tiče tega dokumenta, da naj bi obstajal neke vrste sum, da naj bi nek kriminalist, če se namotim, po tem papirju. Se pravim, jaz ne bi rad tu nič špekuliral, ampak dejstvo je, da je iz treh dokumentov sestavljen, da je lepljen, da je iz treh dokumentov sestavljen in da pa originalni dokument ima še vsote. Ta je bil pa najden v Wolfovem stanovanju, o tem pa piše tudi finski tožilec. Zdaj. Originalno. Originalno. Aha. Zdaj pa, če so to naredili, to kaznivo dejanje spet za Janša. Tudi o tem ne bi rad špekuliral, ker je v postopku treba predložiti dokument. Ne? Zdaj, če je ga v javnosti, je pa vprašanje. To sem že, moram povedati, da sem najprej napravil po izvedbe na obeh sodiščih, če je bil ta dokument mogoče zdaj, kar sem pričakoval, na nek način predložen, ker se je govorilo tudi o obnovi postopka, ker se je govorilo o tej zahtevi za varstvo zakonitosti, sem bolj recimo pričakoval kaj takega v zvezi s to vsebino, da mogoče pa bi res lahko bilo kaj podobnega. In sem potem dobil odgovor od obeh sodišč, da nekakšen dokument ni bil v tem postopku predložen, sploh pa ne takšen. En dokument je bil v zvezi z obnovo, pa se sploh ne nanaša na to problematiko, medtem ko na Vrhovno sodišče ni bil predložen noben novi dokument, ki bi pokazal zadevo v drugačni luči. No, ampak moram povedati, da se je že prej govorila o tem, ne, kot ste me vi pa vaši kolegi spraševali, glede tega, da bi naj finski spis, da bi mi naj zadrževali 7000 strani, pa je to čisto absurdno, če vemo, da je finski spis bil težak, bom rekel pod narekovaje, 7000 listov, naš pa mogoče enkrat več ali pa še več in je potem recimo finski spis narasel na 10000. In seveda, jaz sem takrat rekel po telefonu, ne, malo v čudnih okoličinah, ko nisem vedel, zakaj pravzaprav sploh gre, da pač tega, in to zdaj ponavljam, nikoli ne delam, da bi nekaj nedavno prej pa selektivno prikazoval, ampak zadeva pravzaprav pošteno sojanje je pač takšno, da mora biti tudi v spisu tisto, kar eventualno gre v korist
obdolženca, vendar dokazno vreme glede obsodilnih, vsaka stran v kazenskem postopku nosi svoje dokazno vreme. Ne? Bolj kot je postopek kontradiktoren, bolj kot je adversaren, več je potrebno pravzaprav, da storijo stranke same v dokazovanje ali pa recimo seveda tudi na drugi strani obramba, zato da se pridobijo prostilni dokazi. Vendar, tožilstvo za njega, jaz bom tako rekel, zdaj mogoče malo izven, da je uspeh je vedno pravična in pravilna in zakonita sodba, ampak ta je zakonita seveda v obeh smerih, tudi če je obsodilna, je pač tudi seveda prvenstveno lahko za tisto, kar si tožilstvo želi, ampak če pa to ni mogoče, pa seveda pravilna in zakonita sodba tisti cilj, kateremu tožilstvo strmi. Pa tako šel spod domače vprašan, če sta ona dva samo, če so zlepali ta papir, ne vem, da ga je naredil, ne, pa s tem samo operiral na tiskovni konferenciji, to ni zdaj za neko ovadbo, ki bi jo mogel nekdo pač dati, če tega pač niso vložili na sodnijo. Na prvi pogled, ja, ne, zdaj z neko širšo razlago morda tudi, ampak jaz pravim, nočem špekulirati, ali pa naprej pravzaprav špekulirati o nečem, o česem ne teče nek kazenski postopek v tem trenutku. To bi bilo nekorektno. No, ampak napoveduje, da bo te dokumente še vložil k dopolnitvi za zahtevo za varstvo zakonitosti, takrat pa očitno tožilstvo bo reagiralo. No, mi, zahteva za varstvo zakonitosti je bila že vložena. No. Ja, dopolnitev, pa jaz tukaj, se pravim, ne bi rad nič, jaz govorim, jaz se tu v celoti sklicujem na tekst finskega tožilstva, ki je napisalo, kar je napisalo to, kar sem prečital, da gre za kombiniran dokument, ki je sestavljen iz treh drugih dokumentov. V okviru tega pa podrobnosti, zdaj razen te ene, ki sem jo vaši kolegici pokazal, ne morem več nadalje pojasnjevati. Sebino tega dokumenta v bistvu lahko sam glede na to, da je bila predstavljena na tiskovni konferenci glede razdelitve teh provizij, kakšne pravzaprav, v čem se razlikuje ta dokument, ki je bil predstavljen na tiskovni konferenci. To sem jasno povedal v tem, da je eden sestavljen iz treh dokumentov, drugi pa je en dokument in ta, ki je sestavljen iz treh dokumentov po oceni finskega tožilca, na katero se sklicujem, ni del spisa na finskem. Pri nas je trdilo ravno obratno in da bi naj bilo to celo eden izmed poglavitnih razlogov za oprostilno sodbo. Tukaj pri nas pa naj tega ne bi bilo v slovenskem spisu. Res, da ponarejenega ni bilo slovenski oziroma v slovenskem spisu, ampak je originalen, ki je bil najden v Wolfovi hiši, pri hišni preiskavi in ta je, tako je tudi, to je tudi zapisal tudi finski tožilec, da sprejema bistvo to. Ampak se pravim, jaz se tu apsolutno nanga sklicujem, ker mislim, da finsko tožilstvo si ni moglo privoščiti. Ampak torej, če tega original pa, mislim, torej, tega sploh ni v finskem spisu. Tega v kakršnikoli obliki ni v finskem spisu. Tako pravi finski tožilec. No, se pravim, jaz sem prebral svojo izjavo, jaz sem dal svojo izjavo. Zdaj, čiste podrobnosti, veste, to so zelo občutljiva vprašanja dokazne ocene, tudi to vprašanje, ali so podane kakve možnosti za nadaljevanje postopka. Prvi korak sem že napravil, ko sem zahteval od sodišča podatke, ali so bili taki dokumenti vloženi, sem dobil negativni odgovor. Vse drugo pa je lahko špekulacija, ki bi bila pa tudi v določenem primeru lahko nekorektna. Samo še enkrat, da ne bom napačno napisala. Ta dokument, ta, ki naj bi bil, ki da je kombiniran, oziroma tri originali niso del spisa? En original je del spisa, ta... Torej,
Ta dokument pa ni v spisu. Ja, ki ga je on predstavil na novinarski konferenci. Pa ni del spisa na finskem. Ok, samo še. Kaj pa tista dva papira, eden je v našem spisu, kaj pa še dva papira? Ne, jaz sem rekel, kaj je original. Se pravim, preveč me v podrobnosti... Bi zaključen, ne? Ja, zdaj bi zaključki, ker so tudi druge. Zdaj sem še eno vprašanje. Mogoče tudi Krkovič vložil zahtevo za varstvo zakonitosti? Po mojih podatkih, da. To še ni. Mi smo pa danes poslali zadevo kljub temu odgovor na zahtevo Janše, da smo v roku jo vložili. Jaz hočem to povdariti, da je tožilstvo tukaj glede na problematiko, težavno problematiko hitelo in je v roku, kot je bil določen strani sodišča, to opravilo. Gre pa za težka vprašanja in se bo zdaj potrudilo tudi brez odlašanja, tudi če bo ta zadeva, tudi da bo to enako namdilo za Krkoviča. Brez odlašanja. Jaz moram prestaviti dopust in sem to že večkrat naredil in imam za tudi. Še eno vprašanje, bi imelo, kako dobili ta dokument, ki ste ga vi dobili iz Finske, ta odgovor? Lahko si ga pogledate, jaz sem ga tudi prebral, lahko tu ne, je, ampak ne. Lahko tudi tale... Kopira, lahko je? Lahko. Lahko kopira. No, ampak je, dajte ga reči na posnet, ali pa kakokoli, jaz ne bi rad dal iz svoje prosim. Lahko. Čeprav v bistvu se kakšne stvari se bojo še slabo na skenerju videli. Bom jaz kolegico prosila, ne, ne, samo to, to stran. Samo prvo. Samo prvo stran. To pa mislim, če počakate, bo pa isto hitar naredila. Lahko neke raziskave, kaj je s temi. Dali samo prvo. Kaj? Ja, se sem tudi tlele domara. Ja, se sem tudi tlele domara.